Dobrodošli spet v Ambientih. Letošnja topla in suha pomlad nas je že zvabila na plano. In če imate leseno teraso ali vrtno pohištvo, je zdaj res pravi čas za vprašanje, kako ju vzdrževati, ohraniti lep videz in daljšo življenjsko dobo. V pomoč vam bodo naslednji nasveti strokovnjakinje za zaščito lesa. Manja, jasno je, da je les in vsi naravni materiali čedalje bolj popularen, sploh ko gre za zunanje površine. Ampak želimo, da ostane tak, kot je na začetku, ne? Izpostavljen je mnogim takim in drugačnim vplivom. Torej, kaj je najboljša zaščita za zunanji les? Ja, zdaj tako za lesene terase in vrtno pohištvo priporočamo oziroma je najbolj primerno oljenje. Pri oljenju ohranjamo nekako naravno strukturo lesa, les ostane naraven navtip in ohrani naraven videz. Olje se vpija globoko v pore in s tem prepreči drugim tekočinam vpijanje. Najpomembneje pri oljenju pa je to, da ne tvori filma na površini. Zdaj, za te namene bi priporočili dva izdelka. Prvo je belinka olje Exterior, drugo pa belinka olje Decking. Kaj je razlika med enim in med drugim? Zdaj tako, belinka olje Exterior se uporablja večinoma za zaščito vrtnega pohištva. Z njim zaščitimo površine, ki so iz odpornejših vrst lesa, to so recimo hrast, akacija, tik, kostanj in tako dalje. Zdaj s tem oljem naoljena površina postane vodoodbojna in je bolj odporna na vremenske vplive. Belinka olje Decking je pa namenjeno predvsem za zaščito lesenih teras. Lesene terase so še bolj izpostavljene vremenskim vplivom, načeloma so tudi iz odpornejših vrst lesa. In belinka olje Decking vsebuje UV filtre, UV absorberje in pigmente, ki v bistvu nudijo najvišjo UV zaščito. Marsikdo se boji oljenja, da bi se tega lotil kar sam. Zato me zanima, kje začeti, kako je treba najprej poskrbeti, da bo vse prav. Najprej moramo poskrbeti za to, da imamo pravilno pripravljeno našo leseno površino, ki jo želimo naoljiti. In sicer tako, da je naša površina suha, enakomerno obrušena, očiščena vseh madežev, masti, nečistoč in voskov. In ko imamo tako pripravljeno površino, potem lahko začnemo z oljenjem. Olje enakomerno nanesemo na površino. Pri tem pazimo, da v bistvu olje nanesemo v presežkih. V presežkih zato, da mu omogočimo, da se enakomerno pije, kolikor se le da, in potem višek olja obrišemo s čisto vpojno krpo. To pa zaradi tega, da ne tvori filma. Aha, in koliko časa bi morali počakati, da se olje vpije v les? Zdaj počakamo tam nekje od 10 do 20 minut in potem presežek olja seveda obrišemo, ne? Zelo pomembno je tudi, da pravočasno obrišemo ta presežek olja, ker če se ta presežek zasuši na površini, tvori film in ob sušenju lahko popoka in potem je končni videz površine neenakomeren in ni gladek. Zelo pomembno je pa tudi, da uporabimo za brisanje tega odvečnega olja čisto vpojno krpo, ki ne pušča dlačic. Kakšni pa mora biti pogoji za oljenje zunanjega lesa? Mora biti kakšna posebna temperatura? Nekje najboljša temperatura je tam od 15 do 25 stopinj Celzija. Pozorni moramo biti pa tudi na to, da ne oljimo glih na direktnem soncu. Ampak kako hitro bi to naoljeno teraso teoretično lahko zmočil dež? Mislim, koliko je treba počakati, da se normalno pije, preden bo prišla prva vlaga na ta les? Zdaj, najbolje je, da pustimo, da se terasa suši 24 ur. To se pravi, en dan je najboljše, da se suši. Zdaj, če prej pada dež, nimamo praktično vpliva na to, ampak nekje optimalno je, to se pravi 24 ur, da se olje lepo vpije in les posuši. Super, to pomeni, da ni treba čakati ravno na 6 zaporednih lepih dni, ne? Tako. In če želimo, da ta les ostane nekaj časa lep, kako pogosto bi ga bilo treba oljiti? Oljene površine je treba bolj pogosto obnavljati, kakor recimo lesene površine, ki so zaščitene z lazuro. Mi priporočamo enkrat, če bolje dvakrat letno. Kdaj pa je recimo obnova optimalna, pa lahko tudi preverimo z testom s kapljico vode. In sicer tako, da na suh les kanemo kapljico vode. Če ta kapljica ostane na površini, obnova še ni potrebna. Če pa se kapljica hitro vpije v les,
je pa to znak, da je čas za obnovo. Les s časoma sivi, posivi, kar nam ponavadi ni najbolj všeč. Obstaja način, da bi mu ohranili njegovo naravno barvo? Z oljenjem sicer les zaščitimo, ampak olje ne zagotavlja dolgoročne zaščite pred sončnimi žarki in razpadom lesa. Imamo pa rešitev tudi za to. Z Belfreshom v bistvu odstranimo sivino iz vremensko izpostavljenega posivelega lesa. Belfresh odstrani tudi umazanijo in ko s tem izdelkom očistimo les, potem lahko po prej opisanem postopku spet naoljimo našo leseno površino. In zdaj, če se človek res sam spravi k oljenju zunanjih teras, je slučajno še kakšna stvar, na katero mora biti pri tem pozoren? Ja, jaz bi rekla tako, da po koncu oljenja vse krpe in pripomočke, ki so pripojeni z oljem, namočimo v vodo, ker obstaja majhna možnost samovžiga. Ampak, če želimo lesu zagotoviti večno mladost, ga ne moramo glih peljati v kozmetični salon. Ja, res je, lesa ne moramo peljati v kozmetični salon, ampak imamo pa letos na trgu novo skupino izdelkov iz kozmetike za les, ki so namenjeni v bistvu negi lesa, z njim ohranjamo naravno mladost lesa, njegovo lepoto in mu nekako podaljšamo življenjsko dobo.